Mišmašacile, lepo pozdravljeni. Ali ste že kdaj slišali za digitalno pismenost? No, če še niste, potem ste na pravem mestu, saj bomo v današnji oddaji odkrivali digitalni svet. Vse nove in zanimive informacije bomo danes dobili v vzorčnem mestu. Z mano v družbi je Miha Cojhter. Lepo pozdravljen. Živijo, zdravo. Kakšno mesto sploh je vzorčno mesto? Kot vidite, danes je dokaj razigrano. Je mesto, kjer se naši bodoči ustvarjalci izobražujejo, učijo, ustvarjajo, spoznavajo svoje meje, kreativnosti. In se urijo v različnih veščinah, ki jim bojo v prihodnost vsekakor pripomogle k boljši izobrazbi, k boljšemu poklicu in pa nasploh, da bojo lažje šli čez potek življenja. No, Mišmašovcem sem že povedala, da bodo danes ugotovili zelo veliko o digitalni pismenosti. Kaj pa digitalna pismenost sploh je? Smešno je, da takoj, ko pomislimo na digitalno pismenost, da nekako se osredotočimo, da moramo poznati računalnike, pa 3D tehnologijo, pa nove tehnologije, ki so nastale. Dejansko je digitalna pismenost veščina, ki pripomore, da se mi hitreje naučimo strojništva, računalniškega, inženirskega mišljenja, kar pomeni, da digitalna veščina bolj pripomore, da stopimo izven okvirja, razvijamo kreativnost, iščemo težave, poiščemo rešitve, rešujemo probleme in pa na koncu vsekakor spoznavamo varnost na spletu, kako komuniciramo, kako sebe predstavimo in pa v končni fazi, potem, ko smo se naučili teh veščin, tudi kako se uporablja sa nova tehnologija in pa celotna računalniška pismenost v smislu programiranja, pisanja v Wordu in pa nasploh iskanje informacij. Kaj točno mora torej znati človek, ki je digitalno pismen? Ki je digitalno pismen, mora biti kreativen, mora znati reševati probleme, najti izzive, mora znati iskati po računalniku, mora poznati etičnost obnašanja na družbenih omrežjih, mora razvijati empatijo in pa seveda potem upravljati sam računalnik in pa tehnologijo, ki mi je na razpolago. Omenil si etičnost obnašanja na družbenih omrežjih in skoraj vsakdo ima danes družbena omrežja. Kaj pa to pomeni? Seveda, mi smo v dobi, kjer nenehno uporabljamo Instagram, Facebook, internetne strani in vsekakor je ta anonimnost, ki se je pojavila zdaj že pa v parih letih, spodbudila k temu, da spodbujajo družabna omrežja na neko nasilje, na nek mobbing in potrebno se je prav pri digitalni kompetencah zavedati, kako se tega naučimo, kako odreagirati in pa kako preprečimo anonimnost blatenja ljudi po medmreže. Pa smo sicer ljudje v večini danes digitalno pismeni ali ne? Odvisno, kaj vzamemo. Jaz bi rekel, da veliko nas misli, da smo, ko pa pride do nekih poskusov ali pa do izdelka, ki ga morajo narediti, pa gotovimo, da nam veliko manjka. Ampak ne glede na to, ni neke lestvice, kdaj smo digitalno pismenost. Pomembno predvsem je to, da vsi izgubimo strah pred tehnologijo, da se vsi zavedamo, kaj lahko z njo počnemo in pa, da nekako razvijamo tudi svojo osebno rast, da smo etični in pa, da se obnašamo po bontonu na internetnih stranih. No, mladi preživimo veliko časa za računalnikom. Ali nam to pomaga pri temu, da smo digitalno pismeni? Ja in ne. Mi v našem projektu tudi izvajamo anketo, ker smo dejansko ugotovili, da kandidati, učenci preživijo veliko časa tudi po noči na telefonih in pa pametnih urah.
To vsekakor ne pripomore, da smo digitalno pismeni, ker se pa tudi izkazalo, da potem pa ne znajo poiskati eno čist navadno preprosto informacijo. Ne? Tako da količina preživetega časa ni enako z znanjem, ki ga pridobijo. In mi v vzorčnem mestu v tem momentu centrirano iščemo in pa pokažemo kandidatom pa učencem, kako najti pravilno informacijo, kako jo vrednoti, da ni fake news, kako se obnašati in pa kaj s to informacijo potem tudi početi. Starši nam veliko krat težijo, če lahko tako rečem, da preveč časa preživimo za zasloni. Ja. Ali je to pravo, da nam težijo? Odvisno, kakšen tip vzgoje imajo starši pri svojih otrokih, ampak jaz vsekakor sem za to, da so pozorni, koliko časa preživimo. Če že ne morejo otroke spraviti stran od televizorjev, obstaja ogromno iger, kako preko gledanja ustvarjajo kreativnost, iščejo talente, ponavljanje besed, učenje jezika, pa ne poskušajo na tak način, da bo saj, če že gleda, imel neko korist od tega. Vsekakor sem pa za to, da otroci do prve triade ne potrebujejo telefona, ne potrebujejo tablic, morajo imeti omejeno število ur za gledan televizor in pa naj se posvečajo k temu, če hočejo biti digitalni pismeni, da razvijajo kreativnost, razmišljanje pa vrednotenje. Prej si je omenil vaš projekt. Povej mi več o tem. DigiC je projekt, ki ga financira Ministrstvo za digitalno preobrazbo. Mislim, če lahko poudarim, se mi zdi eden res dobrih projektov v zadnjih časih, ker spodbuja na velikih ravneh ljudi, bodi si mlade, starejše, da grejo čez svoje meje, da spoznajo samega sebe in pa da lahko vidijo, kako močni so na digitalnih kompetencah in pa kaj se morajo naučiti. In v tem projektu je tudi Ljudska univerza Velenje, kjer spodbujamo, da učenci razvijajo kreativno programiranje, 3D risanje, robotiko, delajo projekte, se predstavijo in vsi ti postopki pripeljajo pol do neke končne faze, ki se pravi digitalna pismenost. In kako poteka ta projekt, kolikokrat se dobite, da otroci res osvojijo te veščine? Odvisno. Z nekaterimi se dobimo trikrat ali štirikrat, z nekaterimi enkrat na uro, pa traje mesec. V glavnem imamo 22 ur, ki jih moramo zadovoljiti in pa te 22 ur porabim tudi v različnih količini časa. Ne? Jaz zagovarjam 3-dnevne, 4-dnevne workshope. Se mi zdi, da kandidati, učenci dobijo več informacij, kot pa če bi zdaj te ure raztegvali na mesec in dva. Hkrati pa lahko poleg teorijem tudi ponudimo, da sami sprobajo stvar in se z njo dejansko obadajo, igrajo, razstavljajo in pa sprogramirajo. Kaj točno se torej učenci naučijo na koncu tega projekta? Naučijo se kreativnega programiranja. Danes programiramo Processing, kjer se učijo kodo in z njo rišajo in pa izvajajo funkcije, kot je pritisk na gumb. Potem delajo robote, sestavljajo robote, programirajo robote in v njih tekmujejo. Predvsem je poudarek na neki kreativni rabi in pa reševanje problemov. Potem imamo 3D risanje, 3D print in animacijo in pa seveda predstavitev, poiskati neko težavo, jo razčleniti, jo vrednotiti, postaviti si svoj management okolje v namizju in pa potem vso to idejo narediti nek izdelek in jo pa predstaviti. No, tudi jaz bi se rada naučila vse to, kar vidim danes tukaj. Predam pa si pogledam, kaj točno delate, pa si privoščimo kratek glasbeni predah. Oh,
Že nazaj. Prej smo izvedeli, kaj je digitalna pismenost, zdaj pa je čas, da izvemo, kaj je robotika. Z mano v družbi je Miha Miklavc. Lepo pozdravljen. Pozdravljeni. Kaj je torej robotika? Robotika je eno izmed področij, ki se v zadnjih letih zelo razvija. Ne samo v industriji, temveč tudi v izobraževanju, se pravi v šolah. Gre za kombinacijo mehanike in programiranja. To se pravi, na tečajih, na delavnicah, ki jih vidimo tukaj za nami, se otroci učijo sestavljati robote in nastavke, učijo se mehanizme, kot so kotni prenos, polžasti prenos, diferencial. Ko robota sestavijo, ga je treba pa tudi sprogramirati. To se pravi, da mu damo ukaze, kaj mora robot narediti. To je pa programerski del, ko otroke naučimo oziroma spoznavamo s programiranjem. Verjetno potrebujemo kar nekaj znanja, da sprogramiramo enega robota. Kaj vse torej moramo znati? Ja, osnova je v bistvu mehansko znanje. To se pravi, da se otroci naučijo, tako sem že omenil, prenose, da znajo narediti trdenga, kompaktnega robota, ki je ravno prav velik, ki ima pravilno težišče, se pravi, da ni previsok, da ni preširok, se pravi, da uporabljajo ene fizikalne koncepte. Poleg tega pa tudi programersko znanje, to se pravi, da usvojijo programerske ukaze, logiko, matematičnih znanj je zelo velik. Se pravi, naravoslovno področje je tukaj zelo prisotno, kombinacija fizike in matematike. Kaj pa sploh je programiranje? Programiranje je v bistvu ena veja oziroma eno področje, ko v bistvu naučimo en stroj, eno napravo, robota, da se avtonomno obnaša. To se pravi, da naredimo ene logične ukaze v določenih zaporedih, da robot tist, kar mi želimo, naredi. Zdaj lahko to naredimo z uporabo motorčkov, bolj napredno pa je, da uporabljajo tudi senzorje. Recimo žiroskop, barni senzor, ultrasonični senzor, odvisno, kaj želimo doseči. En primer, če želimo robotka naučiti, da sledi črni črti, recimo to se uporablja tudi v industriji, uporabljamo barni senzor, naredimo kodo, da v bistvu senzor zazna črno in belo barvo in se vozi točno po določenih črtah. To vidimo tudi na teh poligončkih, ki danes uporabljamo z otroki. No, prej sem vas že opazovala in za programiranje ste uporabljali nekakšen prav poseben program, pa ste programirali v slovenskem ali angleškem jeziku? Zdaj, programiranje je v domeni angleškega jezika. Tudi otroke učimo angleščino s tema, ne? Se pravi, uporabljajo angleške ukaze, angleške znake. Zdaj, za te mlajše osnovnošolce je najbolj primeren grafični programski jezik. Po domače povedano, to pomeni, da otroci izlagajo blokce različnih barv, vsak blokec pa nekaj pomeni. Se pravi, imamo blokce za motorčke, za senzorje, za matematične, logične operacije in tako naprej.
naučimo jih osnov, se pravi, kaj kakšen blokec pomeni, v kakšnem kontekstu jih uporabiti in potem jih otroci zlagajo v različnih zaporedih. Zdaj za bolj nadarjene oziroma za otroke v tretji triadi ali po srednji šoli je pa super nadgradna Python, to je pa bolj napreden programski jezik, v bistvu otroci začnejo pisati kodo. Kakšno nalogo pa so imeli danes tukaj, kaj so morali narediti? Ja, danes tukaj imajo zelo, bom rekel, zelo zanimivo, zelo inovativno nalogo. Časa so imeli 3 ure, otroci so prišli brez predznanja, bom tako rekel. Najprej so sestavili robota, osnovnega robota, se pravi izobraževalnega, s katerim poučujemo otroke. Prinesli smo jim tekmovalne poligone, kjer jim želimo predstaviti in prikazati državno prvenstvo v robotiki, VRO, World Robot Olympiad, ki se vsak prvi petek v juniju odvija v Rdeči dvorani v Velenju. Se pravi, vsako leto imamo državno prvenstvo in danes smo želeli otrokom predstaviti zelo na hitro, kako to tekmovanje izgleda in otroci pravkar opravljajo simulacijo tega tekmovanja. So pa zelo uspešni, zelo dober, zelo hiter in gre, tako da v bistvu bojo osnove tega tekmovanja danes osvojili in preizkusili. Ali bo kdo od njih tudi sodeloval na tem tekmovanju? Že letos bo precej ekip, več kot 50 ekip bo sodelovalo na državnem prvenstvu. Tudi med temi, ki so danes prvič tukaj na robotiki, je kar nekaj že bilo pobud oziroma želja, da bi se naslednjo leto priključili. V katerih disciplinah pa lahko tekmujemo na tem tekmovanju? Ja, to tekmovanje je sestavljeno iz več disciplin. Tukaj vidimo disciplino Robo Mission, to se pravi robotska misija. Ko otroci sestavijo robota, ga sprogramirajo, da robot opravlja različne misije na tem poligonu. Druga kategorija je Robo Sport, se pravi Robo Šport, kjer imamo 4 robote, vsaka ekipa ima 2 robota. In ta 2 robota tekmujeta proti drugim 2 robotoma, tako da igrata ping-pong. Se pravi, da si roboti mečejo žogico iz ene strani na drugo. Novost je tudi Future Innovators, to se pravi, to je kategorija, kjer otroci izdelajo projekt, inovativni projekt, grejo skozi vse faze izdelave projekta, se naučijo raziskovati, sodelovati s strokovnjaki, narediti prototip, ga predstaviti ciljni publiki, in potem za zaključek na tekmovanju seveda vse te faze, cel ta projekt, ki so ga v sezoni izvedli, tudi predstavijo. Zdaj, letošnjo leto je pa čist nova kategorija Future Engineers, to je pa v bistvu namenjeno starejšim otrokom oziroma srednješolcem, v prvi vrsti srednješolcem, kjer mladostniki sestavijo bolj kompleksnega robota, ne več iz Lego kock, uporabljajo Arduino, krmilnik, to se pravi, naredijo od ideje do končnega produkta bolj realnega robota žija, ne, ker ima bolj napredne motorčke, laga tudi s 3D printerjem, natisnemo, se pravi, naredimo konstrukcijo, šasijo, dodamo različne senzorje gor, ultrasonične, barne senzorje za sledenje črti. In cilj te kategorije Future Engineers je, da otroci naredijo avtonomnega robota, ki se točno vozi po določeni progi in zaznava ovire. To se pravi, uporabljamo tudi computer vision lahko, a ne? Da kamera zaznava ovire in se glede na te ovire zna pravilno robot odzvati. No, če gledamo, kakšne športne tekme imamo točno določena pravila, sodnike, kako pa se ocenjujejo takšna tekmovanja? Otroci na začetku sezone dobijo poligon, izvejo tematiko, točno določena so pravila in točkovanje, se pravi, otroci že vnaprej spoznajo, katere naloge morajo opraviti in kako so te naloge ovrednotene, se pravi, koliko točk prinese posamezna misija. Glede na vse te podatke se potem odločijo, kakšno strategijo bojo izbrali, katere naloge bojo naredili in potem skozi celo sezono to razvijajo. Z robotom, ki so ga sestavili in sprogramirali, pridejo na tekmovanje, na državno prvenstvo. Na tem državnem prvenstvu so sodniki, ki otroke ocenjujejo in ovrednotijo. To se pravi, sodniki so za to, da točkujejo in da vodijo cel proces. Zdaj, ena zelo, bom rekel, taka zabavna stvar, zelo dobra stvar tega tekmovanja je,
da je na vsakem tekmovanju tudi naloga ali dve presenečenja. To se pravi surprise rule, ki ga otroci ne poznajo, ne, ki ga izvejo na samem tekmovanju. To pa zato, da vidimo oziroma da preverimo, kako se znajo otroci odzvati na določene situacije, vnaprej nepoznane situacije. Se pravi, en del je vnaprej pripravljen, en del je pa presenečenje, ki je na samem tekmovanju in ki ga morajo otroci čim bolj inovativno in čim hitreje rešiti. Tako da morajo biti pripravljeni tudi na presenečenja in ne vedo vse vnaprej. Vidim pa, da otroci danes tukaj uživajo. Kaj pa je tebi najbolj všeč pri robotiki? Meni osebno je najbolj všeč, ko gledam te otroke, kako so navdušeni, kako napredujejo, no, sam ta proces v bistvu od začetka, od tega, da naredijo enega osnovnega robotka, da se naučijo dva, tri blokce skupaj sestaviti, do tega, da postanejo suvereni, da so samostojni, da sami rešujejo probleme. Glavna stvar zame je pa to, da v bistvu se učijo in se hkrati zabavajo. To se pravi, da imamo tukaj kombinacijo zabavnega učenja in praktičnega dela. Se pravi, da so otroci cel čas aktivni, učitelj, mentor je pa v bistvu motivator in tist, ki jih usmerja in pomaga, ko naletijo na težave. No, tako verjetno tudi kdaj naletijo na težave in kaj morajo takrat vedeti, kakšen nasvet bi jim dal za takrat? V bistvu glavna stvar je ta, da poti do enega cilja je več, oziroma rešitev je več, ni samo ena. In otroke poskušamo navajati na to, da iščejo več rešitev, da so čim bolj kreativni in odprti, da razmišljajo out of the box. Se pravi, ko naletijo na težave, da razmišljajo z odprto glavo in poskušajo več rešitev poiskati in testirati. In pa to, da napaka, težava ni problem, oziroma da so napake tiste, na katerih se učimo, da jih ni strah delati napake. No. Kako pa bi navdušil vse tiste, ki še niso pokukali v svet robotike? Jaz mislim, da sta robotika in programiranje prihodnost. Se pravi, ne samo v poklicnem smislu industriji, temveč tudi v vsakdanjem življenju. To je v bistvu področje, ki se razvija ekstremno hitro, ki bo del našega vsakdanja. Je že, pa še bolj bo. In kaj je lepšega kot v bistvu otroke, mladino z igračami, kar Lego kocke so, približati temu področju in jih navdušiti za poklice, ki so v bistvu poklici prihodnosti. Najlepša hvala za vse informacije, ki se nam jih predal. Hvala tudi tebi. Preden pa si pogledamo, kaj točno so naredili danes otroci, pa si spet privoščimo malo glasbe.
zakrpala ugrize, ki so kače jih pustile, to znaš le ti sam. Ti, ki na glavi nosiš trnje, čakaš, da se vse obrne, da sad svetiš lahko. Zameti bila si prepovedana, zdaj sem jaz tvoj Mars in ti si Venera. Ti si moja skrita muza, ti si nekaj svetega, zdaj te kličem, da me spet poneseš tja. Sanjam o belih linijah, na vrtu mojega srca, sanjam o nežnih usnicah, na mojem licu lila, sanjam o cvetju, ki iskal sem ga zama, ker zdaj vem, da ti si ta. Danes so v vzorčnem mestu tudi petošolci in šestošolci osnovne šole Rečica ob Savinji. Pa poglejmo, kaj so se naučili. Gašper, lepo pozdravljen. V kateri razred obiskuješ? Šesti. Koliko časa pa se že ukvarjaš z robotiko? Ja, prvič v bistvu. Torej si začel letos s tem projektom. Ja. In kaj ti je najbolj všeč pri robotiki? Ja, da naprimer lahko se staviš svojega robota, pa ga programiraš, kakor te paše. Pa je programiranje težko? Niti ne. V katerem jeziku pa programiraš? V slovenščini ali angliščini? V angliščini. Pa je težko, ker ne programiraš v svojem maternem jeziku? Ne. Kaj vse pa moramo znati, če želimo programirati? Ja, moraš poznati, kak tudi košček naredi, a ne pa... da veš, kako na primer robota premikati ali pa se obračati. In kaj vse lahko naredimo z enim takšnim robotom? Ja, kaj vse lahko robot naredi? Naprimer lahko se premika naprej pa nazaj, lahko se obrača, pa lahko toto roko dvigne ali pa spusti. Kaj bova naredila danes midva? Ja, premaknili se bomo do tete hiške pa zaprli vrata. Super. Vrata najprej odpremo, pripravimo teren. In verjetno začneva s programiranjem, ja, ali kako začneva? S programiranjem, ja. Kaj bova naredila? Da, ko se začne program in pa moraš dati, kjere motorje bojo vse se štelo, a ne? Po pa gume sta na teda C pa D povezana in zato se bo ta sam gumi premikali, po pa nastaviš, koliko se bo hiter premikal in to je pač, če daš na 50%, se na pol toliko hiter premika, pa moraš pa dati, koliko bo ena rotacija, oziroma centimetrov, koliko je ena rotacija, in ker je tako kolo, je 17,5 centimetra. Po pa moraš, pač robota postaviš, po pa začneš s premikanjem, po pa najprej zmeriš, koliko lahko imaš na rotacijah ali pa na centimetrih, in zmeriš, koliko se more premakniti, da prije do te točke, ko želiš. Pa sam, ki je meter. Hvala. Meter. Ja, zmeri se bo tudi špice, a ne? In pol, na primer, robot lahko prije do sem, pa se obrne, gre naravno, se spet obrne, pa gre naprej in tak zapre vrate, a ne? Super, torej mora vas zdaj vse te poti zmeriti. Ja. A ne, narediva to. Zmeriš, a ne, da prije robot in se bo tule premikal, in tuta špica pride in pride okoli 90, prije do sem in pol nastaviš tule, da se bo premaknul naprej,
na centimetre, pa da se bo za 90 centimetrov naprej premaknil. Super, potem sva rekla, aha, lahko že to zdaj preizkusiva. Aha, ja. Super, poglejmo, če deluje. Ja, točno tako, kot si rekel. Tukaj pa sva rekla, da se bo potem robot obrnil. Se pa tule pa nastaviš, da se obrne levo. Za koliko stopinj se bo torej obrnil? Ne, imamo na rotacijah in če je ena rotacija, se obrne za 180, ker varavimo, da se za 90 pa nastavimo na pol rotacije. In potem se bo obrnil za 90 stopinj. In pa spet pogledaš, koliko rabiš, da... In rabiš približno 25 cm. In pa se spet obrne, gre naravnost in zapre vrata. Super, narediva še ta zadnji del. Naprej. Zdaj pa nam je uspelo. Ja. Precej enostavno je tole izgledalo, ko si ti to delal, pa sem jaz samo opazovala. Čestitam, bravo. Si že slišal, da v robotiki obstajajo tudi tekmovanja? Ja, sem slišal. Pa bi se jih želel udeležiti kdaj v prihodnosti? Ja, pa tudi mogoče, ja. No, če pa se jih kdaj boš, pa ti želim vso srečo. Najlepša hvala, Gašper, za vse tole, kar si nam pokazal. Hvala. Prej sem z Gašperem ugotovila, kako sprogramiramo robot. Robotika pa ni samo za fante. Sem v družbi deklet iz osnovne šole Rečice ob Savini. Kateri razred obiskujete? Šesti. In ali imate v šoli kakšen predmet, pri katerem se učite robotiko? Za naše ni, imamo pa izbirne predmete, ki so za malo starejše. Koliko časa pa se že ukvarjate z robotiko? Jaz sem se že prejšnje leto ukvarjala eno leto z Lego robotiko v Celju. Jaz sem se šele dom začela, drugica pa ne ukvarjam tudi z robotiko. Letos prvič. In na katero stvar pomislite, ko vam rečem robotika? Robote pa tehniko. Na tehniko pa robote. Na kako programiranje robotov? Verjetno je bil robot najbolj pogost odgovor. Kaj pa je najtežje pri programiranju? Ko za barvo ugotoviti, pa za like. No, verjetno imate tudi dobre učitelje, tako da ni tako zelo težko. Kaj pa bi ti rekla, da ti je najtežje pri robotiki? Meni se zdi, da je najtežje, ko moraš vnašati različne kode. Kaj bi ti rekla, ki se že dlje časa ukvarja z robotiko? Tudi, če spoznamo kakšne nove kode in potem moraš napisati najtežje. Kaj pa vam je najbolj všeč pri robotiki? Pol, ko pišeš vse programe, ko se vse začne premikati, pa vidiš, kaj si jo naredil. Meni je isto všeč. In kaj ste danes naredile tukaj? V bistvu smo naredile tako, da robot pripelja tisti dve hiški v svoje polje, gre naprej in pripelja še kolesa, potem pa naredi še en krog in podre in zapre vrata. Pa lahko vidim, kako to deluje? Tako, zdaj bomo videli, kako ste sprogramirale vašega robota. Točno tako, kot si rekla, koliko časa pa ste vse to pripravljale? Nisem sicer pogledala na uro, ampak se mi zdi, da nam je uspelo kar hiter. Pa ste imele med delom veliko težav? Niti ne, razen to, da nam je vmes zmanjkalo baterije v robotu, ampak smo potem dobile novo. No, verjetno se kdaj zgodi, da nekaj sprogramiraš, pa potem ne gre točno tako, kaj potem narediš. Potem poskusim z drugimi številkami in mi uspe.
Odlično, zdaj pa slišimo, da robot tudi poje. Kaj bo še naredil na koncu? Je to konec? Na koncu še samo se obrne in zapre vrata. Wow, super ste tole sprogramirale, dekleta, čestitam. Me pa zanima, če si želite osvojiti na področju robotika še več znanja v prihodnosti. Ja, res želim, zato ker bi se potem mogoče s tem ukvarjala tudi v nadaljem življenju. Odlično, ali si tudi vi želite dobiti še več znanja v robotiki? Ja, je, isto. Zdaj pa je čas, da ugotovim, kaj so se danes naučili petošolci. Petošolci se danes učijo programiranja. Poglejmo, kaj so naredili. Jaz sem v družbi z Gajo in Emo. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Kateri razred obiskujeta? Peti razred. In koliko časa se že ukvarjata s programiranjem? Jaz sem danes prvič. Kaj pa ti? Jaz sem pa bila že na enem računalnem krožku, drugač pa je to prvič, tak približno. Pa ti je bil tisti računalniški krožek in danes tole programiranje všeč? Ja, me navdušuje, ker se vedno veliko naučim. Kaj pa je najtežja stvar pri programiranju? Meni je zelo najtežje tete številke, pa kode ugotavljati. Ja, pa ko rabiš znati veliko matematike, pa veliko angleščine, tako da je to tudi potrebno veliko znanja. No, ravno prej sem ugotovila tam pri robotiki, da programirajo v angleščini. Torej, tudi vi programirate v angleščini. Koliko besed moraš poznati v angleščini, da lahko programiraš? Čim več. Vseh mi še verjetno ne moramo. Sam je pa fajn, pa če pa kjer ne znamo, nam pa učitelji pomagajo. Odlično. In tukaj vidim kar nekaj besed angleških napisanih na ekranu, katere besede so napisane ali pa katere besede se največkrat uporabljajo v programiranju. Naprimer tekst, pa elipse, pa size, kot velikost. Ja, pa rabiš napisati tudi svoje ime, to pa itak vsi vemo. No, super, omenila je tekst in elipse. Kaj lahko naredimo s tema dvema besedama? Programiramo lahko, ne vem, telesa ali pa kako pač predmete s ti stvarih. No, zdaj me pa še zanima, kakšna naloga je bila danes, kaj ste morali narediti, mi lahko predstaviš? Mogli smo poiskati besede na internetu angleške, poiskati njihove kode, potem pa ustvariti človečka na ekranu. Pa sta imele pri tem kaj težav ali je vse šlo kot po maslu? Ja, imela smo kar nekaj težav, pa zaradi težavic smo malo zaostajale, ampak pol smo se kar znašle. Pa na začetku je bilo ful težko, zdaj je pa kar malo bolj na izi. Se želita s programiranjem ukvarjati tudi v prihodnosti? Ja, ja. Kaj pa ti? Tega še pa ne vem. Tako, mi Šmašovci, danes smo ugotovili, kaj vse spada pod digitalno pismenost in da so otroci zelo navdušeni nad tem. Prepričana sem, da ste tudi vi danes izvedeli zelo veliko novih informacij in upam, da vam je bilo zanimivo. Imejte se lepo in se nam znova pridružite prihodnji petek ob 18. uri.